To je najboljše darilo ever. Oh my god, bom jaz jokala. Hi, hello, živjo. Dobrodošli v novem vlogu. Tole ne bi bil daily vlog, ampak iskreno ne vem, če bo tale projekt, ko sem si ga zamislila daily, tako da mogoče prespotegnemo čez kakšen dan. Mal imam za pospraviti vse skupaj, ker je tlele bomba. Živjo. Tole je drugač mišljen, da je gym, ampak zdaj niti ne zgleda več k gym, zaradi tega, ker nam tle cune zazložiti, polhanenih bedari in še špegu je omazan od tistega snega, ko sem špricala smrekco z njim. Gre se pa za to, da se je meni izpolnila ena zelo velika želja in sicer mož mi je za 10. obletnico najine zveze prvoščil rek za utežitve bed. In ta rek je sicer v tej škatli, ampak ta rek bo na konc prišel sem. Tale kolo, ki imam pa zdaj brisačo in tle se vse zadeve sušijo, tole gre stran. Gre pa na drugo mesto. Na kjero mesto, v bistvu ne vem. To je zdaj moja naloga, da ugotovim, kako bi to najboljš funkcioniralo, pa da bi še vse bilo kakor toliko v redu. Bi samo ga postavila tako, da lahko se televizija prav njemu obrne, se pravi, da ne gledaš v tisto smer. Najbolj smiselno bi ga bilo verjetno dati tukaj, ki je zdaj rek, ki še ni sestavljen, ampak si predstavljam, da bi to znal biti problem. Zagledam, zakaj je vsakič ta lama prestavljena in vidim, in zdaj vidim, da Ana to lamo prestavlja. Najbolj smiselno bi bilo, da bi bil kolo tam, kaj je ta rek, ampak iskreno mi zelo odgovarja, da imam to steno frej za delati kakšne vaje ob steni. Na tej strani obviously ne morem delati vaj in če bi hotela zdaj recimo stoj ob steni narediti nekako zbijem televizijo. In zdaj bom probala pogruntati, kako bi jaz to izvedla, pa da bi obenem še vedno bila ta stena frej. Nimam pa zelo veliko sten, niti nimam zelo veliko prostora, tako da malo bo treba razmisliti vse skupaj. Dajmo probati in vas updatam, kaj premaknem, pospravim itd. Tako da, to je to. Ratel mi je zdaj vso robo dati na kauč in vse skupaj posesati. Zdaj sem ugotovila, da je ful placa tle, ker sem imela vse tako neprav zelo urejen. Vse je bilo sicer po škatlah, ampak te škatle so prav z namenom, da bo nekoč tukaj ta omara in jo moram iti iskati. Omara sem naročila prejšnji teden in jo grem zdaj iskati v Ikejo. Da, se bom pol znala malo bolj predstavljati, kako bo to vse skupaj izpadalo. Pa moram pa v bistvu še pomeriti, koliko placa dejansko rabim za ta rek. Ali bi ga dala na sredo, ali bi ga dala kam sploh, bomo videli. In tudi, kaj bom naredila z veslačem, ker mi je tako rahlo na poto. Ne vem, če stočen kam njega dam. Ne vem. V glavnem, grem v Ikejo, plus še po zemljo moram, ker mi bojo rože drugače umrle, ker so čist brez zemlje. Ene so že umrle, ampak res ne bi rada, da vse umrejo. Tako da grem še to iskat. Čin. Šla sem po vinjeto, ko jo nisem za ta avto sploh še kupila. Šla sem v Ikejo, šla sem se iz fitnessa odjavit. Zdaj grem pa še v trgovino, tako da bomo danes lahko kaj jedli. In pa naprej, da bomo sestavljati. Tole moram zdaj sestaviti. Mi je tole vse skupaj vzel kar malo več časa, kakor sem mislila, da mi ga bo. Na konc sem šla še v trgovino in še urbano nafilat, ko sem se spomnila, da bom konc tega tedna mogla iti fizično na faks. Imam namen hoditi s kolesom, sem zdaj, ker gledam predavanja, da bom mogla biti kar veliko fizično prisotna ta semester. Če pa slučajno bo doš, pa lih ne bom mrinila v center Ljubljane s kolesom. Ja, to je to. Noč, grem v Maro sestaviti in do konca zrihtati vse, kar sem si zamislila za danes. Moram pač držati, ker drugač bi padla. In nisem zihar, a se to vidi? Tako sem si jo zamislila na steni, pa malo na kavču, da čim manj placa vzame.
Tole obviously ni isti dan, ker sem valjda rabila pomoč pri tem montiranju kletke in sem mogla počakati do vikenda, da sem z očem to lahko zmontirala. Ampak, ko sem midva merila, koliko je fino, da je ta kletka stran od špegla, sem merila glede na palco, ki bo gor, koliko je pač palca dolga in ko bi bilo fino imeti še ene rezerve pri strani, zaradi tega, da ne bi slučajno s palcev zadela v špegu in se špegu ne bi razbil in bi ga bilo treba menjati in tako naprej. Here's the fun part. Jaz, ko sem merila palco, sem merila napačno palco. Ta staro palco, ki je dosti krajša od te palce, ki gre na rek. Ja. Od tistega je minil potem še en teden, ker sem mogla še en vikend počakati, da je oče spet prišel sem in da smo tole lahko prestavili, tako da dejansko je zamaknjena kletka za 12 cm v primerjavi s tem, kakor je bilo prej. Plus na vsaki strani dolžina ti palce ni lih proper dolžina za palco, ampak itak nimava olimpijske palce, mava navadno, zaradi tega, ker drugač bi mogla še vse ostale uteži zamenjati. Te uteži drugač sem jaz dobila za darilo, ko sem bila stara 17 ali pa 18 let, ne vem, ko sem v glavnem začela zaradi smučanja uteži dvigovati, sem mi tole doma kupil, vključno s tisto palco, ko sem jo jaz prvo merila, tako da mi je všeč, da te uteži ostane in so pač samo eno navadno palco kupila, tako da lahko vsaj kaj delamo, ampak ne moram povedati, koliko sem jaz srečna, da se je tole zgodil. Razlog, zakaj sva sploh začela s prenovo in zakaj danes tukaj živiva, je ta gym. Jaz sem si želela gym in sem babi vprašala, če lahko v njeni kleti naredim si gym. In dejansko mi smo prišli meritve jemati za ta prostor, zato ker pač budžeta za gym dejansko takrat je bilo za tak proper gym. In jaz sem prišla meritve sem jemati in potem so vsi bili tako, tukaj je ful velik prostora, viva bi lahko živela tukaj, ne, da bi imela sam gym. In takrat se je v bistvu vse spremenili, takrat ne vem, če je kdo gledal kakšnega izmed prvih videov, mogoče še kakšnega celo v angleščini, I'm not sure. Tam sem v bistvu pokazala, kaj vse se je med prenovo dogajalo in kako je ta zadeva potekala. To je bil kar tako največji možen bonus ever, da imaš svoje stanovanje, ker prej pač sva plačevala najemnino in živela na 24 kvadratih. Which was fun, ampak ja, tisto stanovanje je bilo že zelo mehno za naju. Sploh jaz takrat, ko sem delala v smučanju, je bilo to za robo čisto mač, ker sem imela toke ne robe, da sem mogla čez potovalke, masažno mizo, vso mojo opremo za fizioterapijo, torbo s pancarji, vse, kar pač paše zraven, sva mogla često vhoditi, pridem sem je šla. Zato, da sva šla recimo do WC ali pa ven iz stanovanja. Tale pokletno stanovanje je tak major luksus proti tistim, ampak tole so pa bile moje sanje. Am I getting emotional? Na začetku tega videa sem rekla, da je bilo to darilo od moža, v bistvu to sta za 10. obletnico polovico financirala moj mož in polovico moj oči. To je najboljše darilo ever. Oh my god, bom jaz jokala. Ne! Ne bom jokala. Hold it in. Ok. Zdaj, ka... Oh my god, Nina, nehi. Kaj se dogaja? Ker vsakič, ko pogledam desno, se mi zasozijo oči, ko vidim ta prizor. To sploh ne bi mogli spadati boljš, kakor je. Ok, vam pokažem. 3, 2, 1. Ok, tole je moj novi gym. Oziroma, najin gym. Ni več sem dnevna. Ok, tale veslač nisem vedela, kam bi dala in ta veslač je ful štrlel ven na začetku, preden smo v bistvu postavili tudi rek in sem tako, kam ga bom dala, ampak zdaj se stisne tako lepo noter, tlele v korner in dejansko je funkcionalen. Če ga dam dol, se da čist lepo veslat. Ok, tukaj imamo tole glavno novo pridobitev in to je tale rek plus palca, ki je odrezana na konc, ampak mislim, da je zaenkrat čist dosti, kakor mi dva rabiva. Obviously uteži bo treba dokupiti, ker imava pač 40-ke pa ta male uteži, ampak toliko sem jaz dejansko rabila takrat za doma, ko sem še trenirala. Tole stojalo za uteži je pa v bistvu moj oči naredil sam, takrat, ko sem jaz še trenirala smučanje in sem ga ponucala tudi tukaj. Tele lukence, ki vidimo tukaj, tole je bil pač rek prestavljen za 12 cm, ker sem jaz narobe zmerila. Se mi zdi, da je še vsem dovolj placa za delati karkoli, potem na tem delu imamo pa zdaj tale trenažer, en voziček mava v omari, ki ga pripeljava sem zato, da se na zvist priklopva, tale žoga je pa pač počiva tam in kaj jo rabim, jo vzamem dol oziroma če gre kdo kolesar dam stran. Edina stvar, ki še manjka, je klopca. Klopca bomo zdaj tudi v kratkem kupili in ja, ko bo klopca enkrat, pol je pa v bistvu to, balkane to. Kaj več kot to v tem džemu bo zelo težko imeti, ker
kot sem že rekla prej, smo v polkletnem stanovanju, stropi so tako nizki, da težko delaš kaj več kot to. Tudi rek je bilo treba v bistvu odrezati, mislim, da 12 cm, zaradi tega, da smo ga sploh lahko stlačili tukaj noter. Ta rek se v bistvu poklop, se pravi zapre, ta rek bi lahko pospravili. Ampak nam se je vsem zdel, da ta rek vzame bistveno manj prostora kot pa prej, ki je bilo vse na tleh zložen, pa je bil tam kolo, tako da v bistvu nič nekega funkcionalnega prostora niso zgubila, samo s tem rekom sva ga pridobila. Bi ti mogel ta rek prijeti gor in ga za en centimeter dvigati, zato da ga lahko pospraviš, ker ima pač tak mehanizem. Tukaj se tega ne da, ker je že zdaj pač čist na limitu. Jaz ne moram verjeti, da se je to dejansko zgodil, ta stena in vse je bilo planiran tako, da bi tukaj nekoč bil gym. Ena stvar, ki mi jo ni uspel, kolesa drgam, kakor tle nisem mogla dati, sem pa razmišljala, da bi ta kolo namest sprednje gume imel samo eno stojalo, ker bi s tem ful enega prostora pridobila in bi se dejansko neke vaje dal tudi ob steni delati. To je mogoče še ena stvar, ki bi jo zamenjala. Pa še tole, tale omara, ki sem jo sestavljala na začetku videa, tok prav pride, ker ima v bistvu vse za tako neko funkcionalno vadbo ali pa kakorkol, vse pripomočke imava tukaj noter. Ključno z vsemi čevli. Tamle je Arex blazina, potem tlele vse noter spravljam, tamle mečken celo ena elastika malo ven glida. Tukaj noter so čevli, zaradi tega, da se skozi luftajo, da ne bo to prav zelo smrdit začel. Meni pa tudi prav pride, da kadar sem na kauču, se lahko zdaj tle gor naslonam. To je to. Tal video je bil mečken drugačen, kakor so moji videi, nasploh. To pa zaradi tega, ker se mi je zdel pomemben, da ta del pokažem, ker ta gym dejansko je razlog, zakaj danes tukaj živiva. Ob enem, sploh zdaj, ker toliko časa nisem trenirala, kljub temu, da je zadeva materialna, je tako, ta trening, ki ga tle naredim za mojo glavo, eden boljših treningov, tako da sem res hvaležna, da se je to tako speljalo, kakor se je. Jaz upam, da vam je bil ta video všeč. Naslednji ponedeljek sledi še en tedenski vlog, pretežno iz faksa, ker zdaj imamo kar veliko stvari v živo. Tako da, se vidimo v tistem vlogu, če slučajno so ti všeč moji videi, pa še nisi subscribe, daj se subscribe, zaradi tega, da bojo lahko osebe, ki so jim všeč iste stvari, ki tebi, lahko videla ta video in nas bo potem še več. Ok, upam, da ste v redu. Čau.